Detentiables. To je meditacija o nevednem, o nečemu, ki ne poznate in ne morete imeti namen te meditacije je, da vam pomaga, da se počutite bolj udobno z neznanim. Bolj udobno z negotovostjo. Kar vam bo pomagalo, da boste bolj varni v sedanjem trenutku. Raztapljanje vašega starega jaza. Raztapljanje vašega starega ega. In odpiranje za nov način življenja. Zato za začetek poiščite udobno mesto, kjer lahko v miru sedite ali ležite. In začeli bomo sproščanje telesa. Globoko vdihnite. Začnite sproščati vse mišice na vašem obrazu. In z vsakim dihom se sprostite globlje. In globlje. Dovolite celotnemu telesu, da sprosti. To naravno energijo vašega telesa. To lahkotno energijo, ki je vedno prisotna. In še naprej sproščate svoj um. Svoje telo globoko dihajte in se prepustite. Prepustite se vsemu, kar se pojavi. Prepustite se in samo naprej sproščajte in spuščajte svojo napetost. Vse svoje
мисли. Спрости тялото. Все напитости из ваших мишиц. Пълнома се спростите от главе до пета. Отвързите със свои мисли. Отвързите и спустите със свои замисли. Спустите със своя идея. Спустите са концепта. Спустите са обслугба. Всекър се лако появи. Само спустите. Разумите да сте осъм варни през мисли и мисълни концептом. Треба видати, кай се бо згодило в наследния тренутку. Али наследни дан. Не висте, кай се бо згодило в наследния тренутку. Ко туди не висте, кай се бо згодило ютри, али последний тедан. Не вести, как все življение отвия в обстой. Ваш ум се не бои невидання. Зато поставите мощно намеро да бо все врезло с невиданием. Върните свою позорност назад на свое тело. Зачутите живахност всяке целица в телесо. Сега зачутите како се ширите в празнину, в та простор. Завестите та простор в своем телесу. Зачутите та внутрани простор. Зачутите негова енергия. Зачутите та внутрани простор тако глубоко, кот легко. Zdaj se zavedate prostora, zavedate se prostora
vse okrog vas. Začutite prostor v sebi in okoli sebe hkrati. Postanite odprt, prazen prostor. Spuščate se globje in globje v ta prostor. Vedno bolj in bolj se širite. Odprite se temu prostoru vedno bolj in bolj. Spoznajte, da ima ta prostor neomejeno globino, ki traja večno. Ko se še globlje spuščate v ta prostor, spoznate, da se tukaj lahko še bolj sproščeni. Vaš občutek je še bolj udoben in miren. Ostanite odprti. Ne upirate se ničemu. Samo prepustite se. Še bolj se odprete svojemu globjemu, višjemu jazu. Pretopite se v ta prostor. Raztopite se v tem prostoru. Postanite eno v prostoru znotraj sebe in izven sebe. Okoli sebe in še naprej se širite v ta neznani prostor. Ta prostor vsebuje potencial za vse, kar obstaja. Vse, kar je kdaj obstajalo in vse, kar bo kdaj obstajalo. Ker obstaja znotraj tega prostora. In zato mu zaupajte. Zaupajte temu prostoru. Bodite udobni z njim. Ali pa samo bodite z njim. Pretopite se vanj. Spustite stari jaz od sebe.
popolnoma veruj in verjami, da ta neznani prostor v tem sedanjem trenutku skrbi za te, za vas. Bolj boste povezani z njim, bolj boste ugotovili, kdo v resnici ste. In zato vas ponovno vabimo, da stopite še globje v to neznano. Še bolj globoko se zlijte v ta prostor in skupaj z njim. Poiščite popolno umirjenost, popolni mir, ki obstaja tukaj. Vprašajte prostor. Kdo sem jaz? Sprostite vse misli in čustva, ki se lahko pojavijo. Vse to je odpor, ki vam želi preprečiti, da bi vi šli še globje. Še enkrat vprašajte, kdo sem jaz? Ne, vi niste vaše misli. Vi niste vaša ideja, katero imate v sebi. Niste niti vaši strahovi. Niste vaša čustva ali vaši spomini. Predajte to za zdaj in potem, kar ostane, objemite to jasnost, to bistrino, da ne veste, kaj doživljate, ampak samo počutite se varno v tem nevidenju. Tako ste popolnoma varni v nevidnem. Kajti sedaj veste, da ste lahko povsem varni za negotovostjo. Tukaj obstajajo vse možnosti. Poglejte, kako je ta
prostor večji od vseh vaših misli. Od vseh vaših čustev. Kako je ta prostor večji od vaših idej? Prav tako je večji od vaših skrbi, strahov. Vi ste ta neznani prostor. Zato poiščite pogum, da greste še globje vanje. Vaša vera in pogum vas bosta vodila globije in začutite to energijo neznanega. Začutite to energijo neznanega in negotovega. Dovolite si, da vas nosi na robu življenja. Zaupajte. Zaupajte, da ima ta praznina moč ozdraviti vas. Da ima ta praznina moč spremeniti in transformirati vse nižje negativne energije v višje, bolj pozitivne energije, ki vas bodo sčasoma osvobodile. Osvobodile bodo vašo naravno inteligenco. Osvobodile bodo vašo ustvarjalnost. Osvobodile bodo vašo inherentno moč. In osvobodile bodo vašo neomejeno moč. Zato gledajte, da vam bo tale neznani prostor vedno dostopen. In tudi bo vedno z vami. Pogosteje se povežite z njim, kjerkoli že ste. In bolj kot mu boste zaupali, bolj se bodo znova pokazale vse te energije in moči. Zato še zadnjič bodite bolj povezani z neznanim. Bodite bolj povezani z neznanim, ker ne veste, kaj sledi.
Bodite v redu, če ne veste vseh odgovorov. Bodite v redu s tem, kjer trenutno ste. Kajti to je vaša edina varnost. Poiščite to v tem trenutku. Poiščite to v neznanem. Objemite to, kolikor močno lahko. In objemite čim pogosteje. Prizemljite globoko v sebi in ostanite povezani s svojim fizičnim telesom, s tem neznanim. Da boste še naprej čutili to moč, energijo, in ostali preprosto v svoje umirjenosti. In ko boste pripravljeni, odprite oči.